Lepo pozdravljeni v novi oddaji Moj odnos do samega sebe. Ja, pri nas samih se zares vse začne. Z nami nocoj izjemna sogovornica, magistrica Lili Knafelc, ki je nevroznanstvenica in mentalna terapevtka. Naslov oziroma tema najnega pogovora je Iz roba smrti v novo življenje. Pred leti je bila Lili diagnosticirana z agresivnim rakom v poznem stadiju. Ko so ji zdravniki povedali, da je žal prepozno in da ji lahko naredijo le operacijo in da ji žal niti kemoterapija ne bo pomagala, je bilo to kot močan udarec v prsa, kar jo je pahnilo v hud epileptični napad. Med tem stanjem je doživela globoko duhovno izkušnjo, ki jo je popolnoma prebudila. Začutila je, da se povezuje z resnico, ki je razkrila, da njene vrednote in prioritete niso bile pravilno usklajene z njenim resničnim jazom. Pred diagnozo ni živela izpolnjenega življenja, ni bila srečna, ni znala reči ne stvarem, ki so ji jemale energijo. Po tej duhovni izkušnji pa je bilo vse jasno. Vedela je, zakaj je zbolela in da, če želi preživeti, mora popolnoma spremeniti svoje življenje. Vedela je, da mora reči da sebi, se vzljubiti in živeti v skladu s svojo resnico. To spoznanje jo je popolnoma spremenilo in dalo novo perspektivo na življenje. Lili se je po svoji zdravitvi posvetila raziskovanju nevroznanosti, še posebej v povezavi s spremembami uma in možganov ter njihovim vplivom na zdravje, srečo in uspeh posameznika. Razvila je nevrometodo za spremembo miselnih vzorcev ter izboljšanje mentalnega zdravja. Hvaležen sem, da je danes v naši družbi magistrica Lili Knafelc, nevroznanstvenica in mentalna terapevtka. Lili, lepo pozdravljena. Pozdravljeni. Ja, kako si, kaj v teh prelomnih časih? V redu, v harmoniji. V harmoniji. In v ljubezni. Tako, ampak ni bilo pa vedno tako, a ne? Ni bilo vedno tako, tako je. Kot sem povedal, mogoče deva najprej to tvojo zgodbo, ne, ki je bila težka, ta huda diagnoza rak jajčnikov, če sem prav prebral, a ne? Tako je, v poznem stadiju. In takrat se je meni življenje ustavilo. Bilo je zelo težko. Pred to diagnozo sem živela kar stresno življenje. In skratka, bila sem zelo dobra, zelo sem rada pomagala drugim ljudem. S pomankanjem samozavesti, nisem se znala postaviti zase, nisem znala reči ne stvarim, ki so me jemale energijo. In sem se vedno bolj podajala v to stresno življenje. Kot majhna sem bila tudi zelo sramežljiva in skratka bolj vase zaprta. In tako je moje življenje teklo, nekako prestrašena pred prihodnostjo, nisem zaupala vase. Potem pa je iznenada prišla tako huda diagnoza, ker sem živela v takem stresnem življenju, nisem zmogla sprocesirati svojih težkih občutkov in ta diagnoza je dejansko me pahnila na sam rob življenja. Je bilo zelo težko slišati informacije, da se moje življenje končuje, pa še nisem bila takrat stara 40 let, tako da je bilo to zelo, zelo težko. Ja, in potem si doživela epileptični napad in kaj si doživela v tej izkušnji? V tej izkušnji, takrat, ko sem zvedela, da je moje telo utrpelo takšno bolezensko stanje in sem bila v kliniki, ko so zdravniki ugotovili, kaj se z mano dogaja, bila sem praktično pred tem brez vsakih simptomov, samo kronična utrujenost. In ko se je to zgodilo, meni se je svet ustavil. Svet je naenkrat zamrznil. Videla sem samo sivo okrog sebe. Res je bilo to zelo težko. Zelo sem se bala smrti. In ko je prišlo do tega, se pravi do te informacije, se mi je zdelo res to zelo, zelo težko. Prišla sem takrat domov iz klinike in zazvoni telefon. Klical je zdravnik. Ko kliče zdravnik, takrat vemo, da je nekaj hudo, hudo narobe. In pri meni je res bilo. Poklical je in je dejal, da so pogledali izvide, CT in da so rezultati še hujši, kot so predvidevali. Rak je bil razširjen po celotni trebušni votlini in takrat je bilo konec. Ko sem zvedla to informacijo, ko sem še zaznala, da je še zdravniku bilo težko, ko mi je povedal to informacijo, da se moje življenje bliža koncu
in da mi praktično ne morejo pomagati, da mi lahko pomagajo za operacijo, da predlagajo kemoterapijo, ampak da mi niti to ne bo več pomagalo, tako je bila bolezen napredovana. In si znaš predstavljati, kaki strah je takrat bil. Mene je bilo izredno strah smrti. Še posebej sem se težko s tem soočila, ker sem imela dva mala otroka. Takrat sta bili stari 4 pa 6. In je res bila to res velik šok. In v tistem, ko je zdravnik meni povedal, da mi res ne morejo pomagati, jaz sem prej vedno verjela, da mi zdravniki lahko v vsaki situaciji pomagajo. In sem imela rada medicino, kar još imam še danes, definitivno. Ampak ta šok, se pravi, da ni več rešitve, me je res tako pahnil v taki hudi strah, v tako stanje, da sem doživela takrat silovito tresenje mišic po celem telesu. Mrzlica me je obdala po vsem telesu. In se spomnim, zelo težko sem dihala in se spomnim, kako na zadnje sem videla, kako mi je nos dejansko, še nos sem videla, kako mi sem pa tja meče, če lahko tako rečem. In na to sem padla v nezavest, nisem se več spomnila, kaj se z mano dogaja. In naenkrat sem doživela tako jasno stanje čistega miru. Takrat je ves strah, ki sem ga predtem imela, je popolnoma izvenel. Vedela sem, da pravzaprav nič ni s tem narobe, kar sem dobila pravkar kot to hudo diagnozo oziroma konec svojega življenja. In sem bila v taki jasnosti, v takem miru. Bila sem popolnoma mirna in sem vedela, da bom prešla čez ta izziv. In takrat, ko sem se povezala s to brezpogojno ljubeznijo, ko sem dejansko videla, da ni tako strašna obsodba, kot so mi jo pravkar zdravniki povedali, in sem tudi vedela, zakaj sem zbolela, da sem dejansko bila preveč v stresu, preveč osredotočena na zunanji svet, ugajala ljudem in nisem dejansko živela v skladu s svojim višjim jazom, če lahko tako rečem. In takrat sem dejansko, ko sem izgubila vse strahove, čisto sem se spremenila. Postala sem v taki harmoniji. In v tistem času, po tej moji izkušnji, ko sem se znova zavedala v telesu, me ni bilo več ničesar strah. Vedela sem, da moram nekako sodelovati, seveda zdravniki, in poiskati rešitve, prave rešitve, da vendarle ne končam svojega življenja. In v tistem času, ko sem doživela to izventelesno izkušnjo in sem se povrnila nazaj, sta moje dve žabice prišli iz šole in iz vrtca, bili sta, se pravi, 4 pa 6 let stari. In ta mala je priletela do mene. Ona predtem sploh ni vedela, kaj se z mano dogaja, da sem bolana, ker takrat sem komaj izvedela to informacijo. In je priletela do mene in je rekla, mami, ti se boš pozdravila, ko se boš spet imela rada. Wow. In takrat je meni povedala bistvo. Tako. Jaz sem takrat spoznala, da skozi mojo to izventelesno izkušnjo, da vendarle nismo samo fizična bitja, kot smo naučeni na tem svetu, ampak tudi energetska bitja, ki bivamo v tej človeški obleki in da me je otrok dejansko čutil, kaj se z mano dogaja že prej. In me je potem to povedala, ko sem dejansko jaz vse spustila, da bo z mano vse v redu. Noro. In od tiste izventelesne izkušnje naprej je pri nas doma bila ena sama radost. Veselje, mir. Jaz sem sodelovala z zdravniki, se pravi, so naredili operacijo, odstranili te vidne dele raka. In ko so predlagali kemoterapijo, sem dejansko rekla, da ne potrebujem. Ker sem toliko zaupala vase oziroma toliko sem bila razširjena v zavedanju, da moram telo podpreti, tudi imunski sistem, s hrano, sokovi, kavnimi klisterji, skratka vsemi temi vitamini, ker telo je počasneje sledilo, telo počasneje sledi našemu zavedanju in potem sem nekje v 5 mesecih popolnoma ozdravela. Wow, to pa res lepa zgodba. Torej, z močjo, z vero, z zaupanjem in res z neko disciplino se da
doseči tudi čudeže, bi rekli, ne tisti, ki hoče, ne verjame toliko v to moč našega uma, podzavesti in vsega. Ne. Res je to. Ne? Ta logični um, ta naš analitični um je tisti, ki ne verjame, ki verjame samo v tem, vse, kar vidi, kar dejansko sliši, kar otipa, ampak še nas dejansko definira veliko večji smisel in ko se enkrat uravnamo na ta intuitivni um in nadvladamo dejansko ta analitični um, takrat se pa začenjajo dogajati čudeži. Tako, odlično. Hvala, Lili. Bova nadaljevala po kratkem predahu, tako da se vidimo čez nekaj trenutkov. Lepo pozdravljeni v drugem delu naše oddaje, Moj odnos do samega sebe. Z nami krasna sogovornica z krasno, izjemno globoko izkušnjo, torej, ko je bila že na robu smrti in potem se rodila v novo življenje. Ja, Lili, mogoče še bolj detaljno, da greva v ta tvoj proces, ne, kako si v bistvu šla čez vse ta globinski proces. Ne, vemo, da je pomembno celostno pristopati, torej holistični pristop, torej ne zanemariti fizičnega telesa, delati krati na čustvenem, mentalnem, duhovnem nivoju. A ne? Kako ti vidiš vse te pristope, kako se je to vse odvijalo pri tebi in kaj si vse mogla zares spremeniti, da je prišlo do te samozdravitve? Takrat, ko sem jaz doživela to izventelesno izkušnjo, ko sem se povezala dejansko za to brezpogojno ljubeznjo, s čistim mirom in harmonijo, s to energijo ljubezni, odkoder pravzaprav prihajamo, se mi je moj um popolnoma zresetiral. Popolnoma sem spustila vse zamere, vso žalost, strah. Pred tem sem bila v anksioznosti, vsako jutro sem se zbujala v žalosti, ker sem imela tako hudo pomankanje energije zaradi stresnega načina življenja, sem tudi vedno manj čutila energijo v samem telesu. Sem tudi zjutraj težko vstala. Počutila sem se pri 30-ih, kot da sem stara 80+. Tako je bilo to dejansko, utrpelo je telo zaradi vsega tega stresa in pa ne življenja pravega dejansko. Ne? In ko sem bila v tej energiji, sem spoznala natanko, zakaj sem zbolela. Da je bil tisti stres ključen in pa to zatiranje same sebe. Pomankanje ljubezni do sebe, dejansko. Ne? In zato je posledično tudi bila žalost, ker nisem zmogla sprocesirati teh občutkov v sebi, teh čustvenih stanj, ki jih vsi pridobimo v zgodnji mladosti. In dejansko to mi je takrat bilo spoznanje glavno, da je bilo to tisto najbolj krivo. Ne? Ko sem jaz vprašala zdravnike, sem želela, da če vejo, zakaj pride do tega, ne, do te bolezni, sem rekla, zakaj sem zbolela, ne? Zakaj je to prišlo. Ne? So rekli, da dejansko ni kriva hrana, ni kriv stres, ampak da sem pač žal rojena pod nesrečno zvezdo. Ja, to. Tako da jaz sem takrat vedela, da kljub temu, ne, da sem prišla do tega stanja bolezni, se pravi, je potrebno spremeniti celotno moje, se pravi, razmišljanje, vse te stvari, spremeniti popolnoma svoje življenje, da lahko dosežem to novo realnost. In ta glavnina se je zresetirala takrat, ko sem spoznala, da moram drugače. Ampak ker telo počasneje sledi naši zavesti, sem se potem podala v spremembo prehrane. Pred tem sem zdravo jedla, res sem pazila, kaj jem, ampak prisoten je bil ta strah. Jaz sem imela celo omarico prehranskih dodatkov v svoji kuhinji. Ja, to je težava. Ne? Če delamo iz strahu pred nečem, ni dobro, ker zapremo, ne? Receptore celice niti more sprejeti, ne? Ker delamo iz nizke vibracije. Ja. Če smo pa v radosti, v ljubezni, v bilju, pa lahko mogoče malo manj zdravo jemo, pa bomo še vedno zdravi. Ne? Točno to. Ne? Ja. In me je vedno bilo strah. Ne? Ko sem pa spustila takrat strah, sem vedela, da dejansko manj je več, da ne rabim toliko. Da samo, se pravi, dam telesu, definitivno ogromno teh vitaminov je bilo treba dati, ker telo je že utrpelo ta hudi stres, ne, in pa vnetni proces v telesu, sem potem se podala v čisto vegansko hrano. 2 leti sem bila čista veganka, samo rastlinsko hrano sem uživala, potem sokove iz zelenjave, iz sadja. In si delala tudi kavne klistirje, 3-krat na dan, polni 2 leti. Uf, to pa je kar disciplina. Tako, to je bila čista disciplina, da sem dejansko res čistila telo od znotraj navzven, fizično. Po 3 mesecih tega protokola
je tudi moje telo se tako čislo, da je res prišlo iz mene marsikaj, tudi paraziti, vse to dejansko je v telesu, ker smo podvrženi tolikim letom stresa. In potem, ko se je to vse prečislo, je potem v 5 mesecih prišla do popolne ozdravitve in tudi tako zasijala moja koža, moje počutje. In v tistem času sem prišla v stik tudi dejansko z Schumannovo frekvenco. Ko sem jaz doživela to smrtno izkušnjo, sem dobila zelo to zavedanje. Poveži se s Schumannovo frekvenco. Z naravno zemeljsko frekvenco, ki je izjemno zdravilna. Jaz pred tem sploh nisem imela pojma, kaj ta frekvenca je. Po tistem pa je vse tako kot en magnet prihajalo vse do mene. Sem takrat prišla v stik z enim tako napravo, ki jo imajo tudi v klinikah, v svetu, v tujini. In ima, se pravi, Tesla, mehanizme in pa Schumann frekvenco. In to sem prišla v stik, to me je pravzaprav poiskalo in sem začela delati. Takrat sem tudi pred tem spoznala, da so že znanstveni dokazi v nevroznanosti, v epigenetiki, o tem, kar sem sama doživela v tej ozdravitvi. In to me je izjemno navdušilo. Ja, doktor Lipton recimo tle naredil ogromno. Ogromno. In sem jaz takrat pustila to stresno službo po moji ozdravitvi in se z vsem srcem podala v to možgansko delovanje in raziskovanje te kemije, tega delovanja. In takrat sem dejansko res odkrila ta svet tudi na zemeljskem nivoju, da je to že dejansko že kar odkrito, veliko je raziskal v tem. In takrat, ko sem imela ta sistem doma, te Schumannove frekvence, sem začela te tehnike prakticirati na tej frekvenci, ker Schumannova frekvenca je dokazano izjemna frekvenca za naše možgane, za naše telo, odpravlja stres, odpravlja vnetja in možgani dan danes potrebujejo to frekvenco, ker imamo ogromno teh umetnih frekvenc, ki motijo naravno delovanje naših možganov in sem vse te tehnike delala na tisti aparaturi. In sem spoznala, oziroma ko sem vse to počela, da je bilo zelo podobno kot ta izkušnja, ki sem jo doživela, ta smrtna izkušnja, tistega čistega miru in čiste harmonije, tistega vedenja, tiste resnice, iz katere dejansko prihajamo. Tako da sem na podlagi tega vsak dan prakticirala, mi je bilo zelo všeč in potem razvijela to nevrometodo, s katero tudi danes delujem. Kako pa to deluje, recimo, lahko nakratko razložiš? Tako, to je nevrometoda, ki dejansko v povezavi s to Schumannovo frekvenco in s tem Tesla mehanizmom deluje izjemno na naše možgane, da se sprosti ta hard code, se pravi ta naš analitični um, da za trenutek pozabimo na ta zunani svet, ki je stresen, ki je poln izzivov in se dejansko spostavijo nove te sinaptične povezave v samih možganih. In se nadomestijo vsi ti čustveni procesi, težki občutki, težka anksiozna stanja. Vse to sem jaz takrat prakticirala in so bili osupljivi rezultati. Kako hitro je lahko to stanje človek nadvladal in se znova povrnil nazaj v to svoje prvotno stanje, čistega miru, zaupanja vase, da pravzaprav smo vsi edinstveni in toliko preveč teh strahov dejansko dobimo nase. Pademo v ta program, ker že od malega nas dejansko nekako ne vede, naši starši, naši vrstniki, naša okolica dejansko vzgaja pravzaprav v strahu. Tako, pazi to, da ne bo to, pazi ono, ne, in smo skozi neki v strahu, v krču. V krču, nezaupanju vase in skozi to metodo dejansko potem se sprosti ta analitični um in pride do nevroplastičnosti samih možganov, ker možgani imajo zvrstno sposobnost, da se lahko spreminjajo tudi v odrasli dobi. Se te sinapse, te živčne celice na novo povezujejo in tako se mi spreminjamo v resnici. Definitivno. Tako mi rastemo. Jaz nekaj podobnega delam prek kvantnega polja, kjer reprogramiramo tudi nezavedni uma. Če ozavestimo te vzorce, se z njimi soočimo, poglobimo zavedanje jih, potem s transformacijo v bistvu z namero iz srca se da to spremeniti.
leta. Ne? Tako, res. Torej, izdodana vrednost v delu na sebi, v terapiji, a ne, tako človek potem hitreje presega neke stare aspekte sebe. Ne? Krasno. So preživeti. Res je, res je. Krasno. In dejansko so vsi ti zdravniki, tudi ki so že svetovno znani, ne, dr. Bruce Lipton, vse dokazali in je to čudovita znanost, ki nam je dana. Tako in je zdaj res prišel ta čas, ne, ko lahko v bistvu kombiniramo pristope, ja, klasično uradna medicina je super za seveda določena stanja, ne, za urgenco in tako, ko res je treba akutno pomagati, ne, hvala Bogu, da imamo, potem pa seveda holistične celostne pristope tudi vključiti, tako da imamo res skupaj ta celostni pogled na človeka, ker mi smo v prvi vrsti duhovna bitja, ne? Tako. Ki imamo seveda vsa ta telesa, smo prišli na zemljo po neko izkušnjo. Ne? Mogoče, kje ti zdaj vidiš? A vidiš darilo, ne, v tej tvoji diagnozi? Vidiš zdaj to darilo prebujenja? Definitivno. To je bilo potrebno. To je bilo, ne? In ključno je bilo, da sem odslovila strah. To je bilo ključno za mojo zdravitev. Ker pri bolezni je zelo pomembno, da izgubimo vsakršen strah, da nimamo kančka dvoma, šele takrat dejansko, ko mi podzavestni in pa zavestni um uravnovesimo, takrat dejansko bolezen tudi gre iz telesa. Tako da mi je to veliko darilo. Gledam na to res kot en blagoslov, ki mi je bil dan in tudi zdravniki so vendarle imeli prav. Ko so mi rekli, da se moje življenje končuje, dejansko se moje staro življenje končalo, zaživela sem novo življenje. Tako da je bilo vse v dobro. In to je to, ne? To je bilo res. To darilo, ne? Da je stara, ne, energija morala odpasti, stara lilija morala umreti. Ne. Definitivno. Kot jaz vedno rad rečem, stari jaz mora umreti, da se rodi novi, resnični, pristni jaz. Ne. Tako. In danes znam dejansko iti po poti čiste harmonije in znam reči tistim stvarem, ki mi jemljajo energijo, en velik ne. In dejansko to je zelo pomembno, da se povezuje. Da znaš te meje tudi postaviti, ko je treba. In točno to, res odlično. Je. Bova nadaljevala po kratkem predahu. Se vidimo torej čez nekaj trenutkov. Lepo pozdravljeni še v zadnjem, tretjem delu naše oddaje. Moj odnos do samega sebe. Ja, z menoj Lili. Seveda zaradi tvoje lastne izkušnje so te začela še bolj zanimati vsa ta nova znanja, ne, kvantne fizike, epigenetike, nevroznanosti, a ne, kar danes tudi vodilni na svetu veliko o tem govorijo, ne, učijo. Mogoče, kje si se vse izobraževala, kako je to poteklo, mogoče kakšna anekdota, peripetija mogoče z tega področja. Tako. Jaz sem takrat, ko sem spoznala, ne, po moji ozdravitvi, da dejansko je to že kar znanstveno dokazano v svetu in tudi v Sloveniji že veliko knjig na tem področju, me je to tako prevzelo, da sem pustila staro službo, izobrazila sem se za magistrico pedagoških znanosti, se pravi psihologija, pedagogika, in to mi je bilo premalo, sem želela še več. Prav zaljubila sem se v delovanje možganov in sem potem nadaljevala to podiplomsko izobraževanje iz nevroznanosti, epigenetike. Prevzel me je tudi dr. Bruce Lipton, tudi dr. Joe Dispenza, ki dejansko imajo čudovite učbenike znanosti, da sem raziskovala in dejansko potem začela razvijati potem to svojo nevrometodo, da skozi to Schumann frekvenco dosežem te rezultate oziroma, da ljudje dejansko lahko še bolj doživijo to dejansko transformacijo, ne? Ker so tako močne te frekvence na same možgane in dejansko lahko možgani lažje potem dosežejo tudi teta stanje, kjer dejansko lahko delamo neke spremembe. Ključne, ker mi smo kot otroci do 7. leta v teta stanju programirani, ne, v stanju hipnoze, kot spužva, vse absorbiramo. Vzorce in je fajn, da spravimo te možgane v te valove spet, da se lahko odprogramiramo. Da se odprogramiramo, ker dejansko smo že v zadnjem 3 mesecu v trebuhu, smo že v teta stanju, nekje do 6., 7. leta in smo res kot gobice. Vse nas se dejansko potegnemo, te občutke naših staršev, vedenja, naše okolje in je to ključno, da dejansko potem res spremenimo to beta valovanje v teta, da se globinsko sprosti in da se doseže ta nevroplastičnost. To je zelo, zelo ključno, da res ljudje spoznajo oziroma da odklopijo ta hard code, ta logični um, ker tudi sama sem bila pred tem zelo skeptična za kakršnekoli druge resnice
In jaz danes pravim, da je bilo potrebno, da sem doživela to preizkušnjo, to stanje, ki me je res dejansko prebudilo. Definitivno. Ne? In ljudje smo taka bitja, ne? Da rabimo iniciacijo, rabimo izkušnjo. Tako. Verjetno tudi, ko duša zberemo, da pridemo po določeno izkušnjo. Ne? Tako. Da vidimo mogoče tudi tisto nasprotje od te čiste ljubezni, kar mi smo. Ne? In tako tudi verjetno Bog preko teh nasproti samega sebe prepoznava. Ne? Tako nekak se mi zdi, da je to tako. Globja resnica. Ne? In je res toliko pomembno, da dejansko ohranjamo to dobroto v sebi, da smo dober človek, ne glede na to, kakršnikoli izzivi so okrog nas, ker na koncu polagamo račune samo temu našemu Bogu. Jaz pravim, to je stanje biti, ki je prepleteno tukaj, tam in povsod in to je tisto ključno, zakaj smo dejansko na tem svetu. Tako, ne? Da prepoznamo, kdo smo, da se res prebudimo in da potem je srečen to stanje bivanja, to, kar imamo, ne, damo naprej. To je tudi smisel življenja, ne, se mi zdi, da delimo potem to svetom, ne, zato tudi oba imava neko podobno poslanstvo, ne, prebujava, pomagava ljudem, da prihaja v globi stik s seboj, da v bistvu se spomnijo samo, ne, to, kdo so, ker v resnici vejo, ampak so pozabili, tako, kaj sva midva, kdaj pozabila, ne, sem imel tudi hude depresije v gimnaziji, ne, sem se soočil s hudo stiskom in tudi ni bilo več zaživet, ne, in potem sem začel raziskovati vse te metode, kako si lahko pomaga, meditacija, psihoterapija in tako naprej, ne. In je prišlo do prebuditve, res je, res je, vsak izziv je dejansko malo zadi globi smisel in nas dejansko je to ena učiteljica ali pa en učitelj, ki nas pride spomniti, ne, da spustimo tiste zavore in da spoznamo prave iluzije in jih dejansko nadvladamo. Tako. To je res ključno, ne. Mogoče se dotakne še Anita Morđani je imela tudi tako izkušnjo kot ti, a ne, ti si jo tudi spoznala v živo. Tako. Kako si njo doživela, mogoče kakšne korelacije? Krasno. Jaz sem takrat tudi njo spoznala v tistem mojem času, ko se je to zgodilo, ko je prišlo do te moje izventelesne izkušnje. In je tudi čisto samo me je poiskalo, se pravi informacija. Jaz takrat sem se res trudila, da nisem enkrat odprla teh spletnih omrežij, Googla, ničesar, ker sem vedela, da če bom karkoli takega brala, me lahko hitro potem pahne nazaj v ta nižja stanja zavedanja. In jaz sem slučajno, skratka je bilo, da sem prišla v stik, da bo preko maila, da bo v Zagrebu Anita Morđani. In sem poguglala in videla, kakšno izkušnjo sama doživela, takšno kot jaz, podobno. Zelo globoko izkušnjo, ona je bila celo že v komi, tako da je bila res zelo globoka izkušnja. In sem takoj želela iti na to predavanje v Zagreb in sem tudi šla, tako da je bilo fenomenalno. To je bila sama ena ljubezen in druženje, tudi ostali, ki so bili zraven, tako da sem dobila tudi, potem sem kupila knjigo, in mi je tudi knjigo podpisala, tako da to je eno čudovito darilo in je res čudovita oseba. Tako da sem vesela, da tudi ona prebuja ljudi, da se tudi ne bojijo smrti. Tako kot sem jaz takrat zgubila tudi ta strah pred smrtjo, kar me je bilo predtem najbolj strah, že zaradi otrok, ker sem vedela, da to ne bo opcija, ne more biti opcija, ker sem dejansko ima bila vse na svetu. Večino časa sem skrbela za njo, in bile so še tako majhne, da to mi je bilo najhujše, da bi njo zapustila. Tako da sem danes to hvaležna, da po tolikih letih moje dve najstnici še vedno gledam odraščati in smo skupaj povezani. Definitivno tudi velika milost, ne? Ja, res je. Je bila dana, ne? In da si sama imela to izkušnjo in da zdaj v bistvu s tem novim zavedanjem lahko svoje otroke, a ne? Tako. Učiš čist drugače v življenju, ne? Tako. Ker prej si bila s tem stresom, nisi bila ravno zgled, ne? Ne, in tudi... In bi oni to prevzeli. Prevzeli, definitivno. Zdaj jih pa tudi tako dejansko učim, pa tudi one dve mene, skratka, ker so tudi zelo tako prebojene, da smrt ne obstaja, da dejansko življenje se nadaljuje. To, kar sem jaz doživela, to je bilo nekaj najlepšega, kar se mi v življenju zgodilo in to me je dejansko prebudilo v to višje zavedanje in s tem višjim zavedanjem sem lahko dejansko postala svoje življenje na novo. In čisto vsak ima te možnosti, ko začne verjeti. Tako. Torej, ni to samo, da je to nekaterim dano, ampak lahko vsak se prebudi, najde ta stik s to absolutno zavestjo, resnico, kakorkoli želimo v svojem srcu, in zaživi povsem novo življenje, ne? Tako, in tudi pri meni, naprimer, ko sem tudi bila visoko šolana pred tem, ko nisem verjela v te stvari,
ko sem res verjela, tudi krščansko sem bila zgojena, da je pač življenje minljivo, vse je minljivo fizično in da se konča, ampak se ne konča. In jaz sem takrat, to me je tako omejevalo, pravzaprav ta moja visoka izobrazba, ker sem bila pretirano v umu. In ko sem spustila dejansko, sem videla, da nas lahko to veliko krat precej omejuje, se pravi ta doktrina, ko ne verjamemo in po moji prebuditvi pravzaprav sem potem z največjim veseljem povezala znanost, duhovnost, spiritualnost, medicino tudi, tako da res to je zelo pomembno, da je združeno vse. Vse je združeno v en paket, ne? Ja, res. Lahko res v bistvu mi spremenimo svoje življenje, ko res pridemo do te preizkušnje, se res odločimo, se rečem, tako. Odločitev je ključa, ne? Da nam je dovolj starega načina življenja, iz starih vzorcev blokad stresov. Ne? Res je, ker samo trpimo, ne? In da to nadvladamo in takrat se dejansko začne, tako kot reče dr. Bruce Lipton, nebesa na zemlji, tako, da živimo. Tako, in to dejansko je možno. Sama pred tem nikoli ne bi verjela, da je to možno, ampak po tej izkušnji, zaradi bližnje smrti, ko mi je res telo odpovedalo dobesedno že in takrat sem pa poletela. Kaj bi rekla, zakaj mi rabimo take težke izkušnje, da se spremenimo? To so vse preizkušnje, ki nas preizkušajo, z namenom trkajo na nas in nas preizkušajo, da se prebudimo. Tudi, če imamo kakšne slabe odnose, tudi, če smo v stresni službi, pa naprimer, da nas nadrejeni pritiska ob steno, je zelo pomembno, da mi višji smisel vidimo iz tistega. Jaz sem imela tudi v stari službi zelo, zelo izzivov polno, naporov, pa tudi mobingov in vsega je bilo. In jaz sem se še bolj oprijela in hotla dokazati, da vidijo vrednost v meni, da sem dobra, da želim dobro in za skupno dobro cele hiše, v kateri smo bili. Ampak vendarle so bile preizkušnje tako hude, in to me je pravzaprav, sam univerzum me je dejansko stiskal z namenom, da bi jaz šla iz tistega okolja, v katerem sem se pa jaz upirala, jaz sem hotla ostati v tem okolju, ker sem imela tako izobrazbo, da vendarle jaz moram ostati tam, da jaz ne morem nekaj drugega delati. In to me je kar stalo, lahko rečemo, tudi te hude preizkušnje, ki sem jo doživela za boleznjo. Ja, to je tisto. Če ne razumemo, ne, blažjih lekcij, dobimo hujšo. Dobimo hude lekcije. In je tudi to dobro, ne, kakršnekoli lekcije dobimo v življenju, vse so blagoslov in vse so darilo. Tako. Da se mi prebudimo, ampak jaz se še takrat nisem prebudila, jaz sem še dala v višjo prestavo in šla do konca, potem telo pa vedno pokaže. Resnico. In takrat... Gabor Mate, ko telo reče ne, a ne? Ja. In takrat me je dejansko ustavilo. In to je bilo prav. To je bilo prav in jaz rečem, da karkoli, tudi danes, ko ljudem pomagam, ko pridejo z tisočevim stvarmi, ki jih potrejo, nekoga že neka mala zadeva potre in ga vrže, že mogoče anksioznost ali pa neka žalost, naprimer. In jaz vedno rečem, oziroma ko delamo te in svetovalne terapije in tako naprej in to nevrometodo, da dejansko to je prav, da se je zgodilo. In poglejmo, kaj je zadi iza tega. Kaj je darilo v zadju. Kaj je darilo in se potem tudi situacija obrne v čisto novo realnost. Definitivno. Mogoče samo zaključna misel ali pa ena kratka tehnika, ki bi svetovala mogoče našim gledalkam in gledalce, ko se lahko mogoče hitro umirijo. Hitro umirijo? Ja, prva je ta narava, ne? Da zaprejo oči, da ugasnejo ta telefon in družbena omrežja, vsaj za nekaj časa in pobegnejo v naravo, se morda usedejo na korenine drevesa, ker drevo je fenomenalna vibracija, ki nam tudi to težo odteka in nam pomaga, da odteče ta negativna energija, da zadihamo in pogledamo vedro naprej, da karkoli nam pride na pot življenja, da sprejmemo tudi tiste manj lepe situacije za nekaj dobrega. In takrat nas ničesar več ni strah, ker na tem svetu niso samo rožice, tudi so trna, tudi pridejo kaki kamenčki na našo pot in da mi s takim visokim zavedanjem gremo, da tukaj smo, da tudi
v tistih težjih situacijah zavihamo rokave, zaupamo vase in gremo neustrašeni naprej. To je ključno, da gremo neustrašeni naprej. Ker po naravi, jaz, ko sem bila v tej izventelesni izkušnji, sem spoznala, da smo neustrašna bitja. Že ker smo prišli na ta svet, smo neustrašna bitja. Ja, je kar ni in mnogokrat pozabljamo. Ja. Tako da je zelo pomembno, da vedno gremo skozi strah, ker potem iz tiste megle pridemo vedno ven in pride do mavrice. Odlično, odlično. Hvala. Bibi, hvala, res moj poklon, spoštovanje za vse, kar si. Z veseljem. Hvala tudi tebi. Ja, hvala. Tako da, pa se še vidiva, ne? Tako, res tako. Je. Hvala torej tudi vam, naše drage gledalke in gledalci, da ste bili nocoj z nami v naši oddaji Moj odnos do samega sebe, Prebojeno srce Slovenije. In se gledamo vsak ponedeljek ob 17. Glejte nas na Ljubljana TV.